bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o božanstvu. Božanstvu, fajn bi bilo, da ga vsi poznamo, ker je res nekaj izjemnega. In vsi tisti, ki vam je indijska kultura zelo, zelo blizu, zagotovo poznate ravno to božanstvo, ki je med drugim tudi zavetnik Jyotiša, torej indijske astrologije. In kadar govorimo o indijski astrologiji v oddaji Klepet ob kavi, je naslov, absolutno pravi naslov, Tina Orel iz Sežane, ki to tudi opravlja in ogromno ljudi se namreč ravno na njo zanese, kar se tiče torej Jyotiša. Evo, jo že slišim, kar naprej lepo pozdravljena, dobrodošla. Tina Orel, skipci, ne? Kako pa drugače? Skipci. Zdravo, zdravo. Da se takle. Tak ceremonijalno, praznično si oblečena, to zaradi tematike? Tudi. Ksej Geneš je, lahko rečemo, ceremonija, ne? Ja, ja. In je tudi, ne, tak, si zasluži, ne? To si zasluži, ja, da se ga, dobro, zdaj vsak ima svoje prepričanje, ampak jaz rada posvečam pozornosti njemu, ki mi je dosti pomagal. Dosti mi je v življenju se spremenilo stvari, ker sem spoznala, kaj uči, pa te vede indijske so mi tudi dosti pomagale in pride prav v tem hitrem tempu. Torej, danes govoriva o najbolj čaščenem hindujskem božanstvu in to je? Ganesh. Ganesh ali Ganesh? Ganesh, Ganesh, Ganesha, dosti imenov in izrazov je, jaz rečem, kar Ganesh. Kaj je značilno za, ne? Kaj je to, pol človek, pol slon, ali kak? Ja, pol slon, pol človek, ima več rok, mislim, da je tam na sliki bolj videti, ima 1, 2, 3, 4 roke skoraj, tako da vsake roki nekaj drži in nekaj predstavlja. Tudi sem mislila zdaj malo pisati, ker verjetno marsikšen sploh ne ve, kaj te stvari pomenijo. Zdaj recimo, najbolj je meni tako zanimivo, velika uha. Velika uha ponazarjajo, da moramo mi slišati stvari. Ne samo poslušati, ampak slišati. In on nas uči, da nam da to modrost, kaj pomeni slišati stvari. Da ne samo se delaš, da slišaš in v resnici sploh ne veš, kaj si poslušal, ampak da res slišaš. Zaradi tega ima pa potem tudi majhna usta. Ganesh, ki nas hoče naučiti, nam hoče povedati, da moramo manj govoričiti in več poslušati. To mi je tako taka zanimiva stvar, ker čeprav on je moder, bi človek rekel, bo dosti stvari povedal, ampak v resnici ne. Včasih modri ljudje povejo manj. Tako to mi je bila taka stvar ful zanimiva. Ima recimo veliko glavo, glava ponazarja ta njegovo modrost. Tudi, da moramo videti izven okvirov, ne samo tukaj smo naučeni, ampak da pogledamo širšo sliko. Ko vsakič, ko se nam neka stvar zgodi, ni rečeno, da je samo ta resnica. Če pogledamo iz drugega zornega kota, je lahko drugačna resnica. In tu, no, naj bi se potem z leti naučili. Sej, ko imamo 15 let, ne moramo tega razumeti. Ampak potem z leti pa lahko. No, ampak tudi ljudje, ki prihajajo k tebi po pomoč, po dejansko navodila za samo uporabo, ne, imaš velikrat, ne, tašne ljudi tudi kasneje, ne, v svojem življenjskem obdobju, kar mislimo, ne, da nekaj moramo, pa v bistvu nam sploh ni treba, ne? Ja, seveda. Dosti ljudi, čisto starejših, prideh meni, starejših zdaj, tudi v Indiji, star človek, oni ne gledajo tako kot mi, ne, tudi po 80-ih, če si ti fit, za njih ni star človek, ne. Ampak meni tudi pridejo, ja, 70 let stari, pa imajo še zmeri neko željo po nedokončanih stvarih, da morajo še nekaj končati, pa še nekaj. Imaš kakšen primer, recimo ta konkreten? Ja, recimo zadnjič je bila pri meni ena gospa, ne vem, par mesecev nazaj, ko je pazila vnučke, cel dan, ker niso, ne vem, zdaj ne vem, zakaj niso dobili vrtca, ampak ona je imela prepričanje, da jih mora paziti, ker tu je njena dolžnost, hkrati je pa hrepenela po svobodi, da bi lahko še teh par let šla na kakšno potovanje. In potem je tlele bil boj.
kako povedati svojim otrokom, da ne bodo izamirli. Da pač bi res rada šla na neko potovanje, zdaj ali je to en teden ali en mesec, sploh ni važno. Ona je pač imela globok boj znotraj sebe, kako jim njim povedati in se je počutila slabo zaradi tega. Ker v bistvu pri teh letih mislim, da se noben tega ne zasluži. Da se počuti slabo in da se trese, kako bo svojim otrokom povedal, gledaj, zdaj bi pa res rad en teden zase. No in potem, ker sem jaz povedala, pa mislim, da je imela tudi obdobje, ki je nakazovalo na to, da rabi malo umiritve, je potem čist drugače pogledala situacijo. In je videla, da se res imam prav, ne? Da ne bo konc sveta, če jim njim pove. V tom časih so naša prepričanja taka, da se ne upamo povedati na glas, ker imamo neka prepričanja. Z našimi prepričanjami kreiramo usodo. In potem, če si ti že takoj treseš na začetku, da neka stvar ne bo, ne more biti. Ampak kaj je imela že predispozicija v karti za take stvari ali kaj? Niti ne, v karti je ona imela, da mora uživati. Se tu, ko sem jaz pol njetu povedala, so se ji oči odprle. V bistvu ona ni živela v skladu s svojo karto in svojim poslanstvom, ker je živela v tem prepričanju, da moraš otroku pomagati. Itak, vsi si pomagamo med sabo in si želimo pomagati. Ampak včasih, če hočemo živeti v skladu s svojo naravo, tukaj nam je bilo dano, tukaj jaz vidim v karti, moramo tudi tu poštevati. In v tem primeru jaz sem po njej povedala, da bi bilo boljše, da gre na potovanje, da bo končno uživala. Ja, seveda. In potem bo začutila, kaj govorim, ker mi dokler ne začutamo stvari, ne moramo vedeti. Če neko stvar ne probamo, ne moramo vedeti, koliko sem pa tu prej. Danes govoriva o najbolj čaščenem hindujskem božanstvu, to je Ganeš, Ganeša, Ganeš, koliko smo rekli. Zakaj pa ima ta rivc? Samo, da se znamo v življenju dobro prilagoditi. Aha. Ker Ganeš se zna zelo dobro prilagoditi in oni ljudje se vemo že iz izkušenj, da če se znaš prilagoditi, bo lažje v življenju, kakor če bo samo svoje. Se tudi taki ljudje so lahko uspešni, vprašanje pa, kako so oni pol noter srečni. Sploh recimo, samo če tehnologijo pogledamo, oni ljudje, ki so se bili sposobni prilagoditi novi tehnologiji, so sigurno nekje višje, kakor oni, ki še zmeri po starem to učejo. Tehnologija gre naprej. In tukaj se tudi pol kaže, če je močen Merkur v karti, to je povezano z to tehnologijo. In če ima oseba močnega Merkurja, se lahko takoj vidi, ti se boš pa hitro znal prilagoditi. Vse to prilagajanje, to je v bistvu tisto, kar nas dejansko najbolj zaustavi, a ne? Ja. Ali lahko tudi kakšne bolezni verjetno potem pridejo pa tak naprej, ker vem, da recimo k tebi prihajajo tudi ljudje, ki ali so zboleli in tako naprej in skušajo v bistvu najti nek svoj kompas življenjski, ne? Ja, tudi po kakšnih boleznih pridejo k meni, po kakšnem raku, ko so preživeli, ampak najbolj, kar sem jaz opazila iz mojih primerov, je zanimivo to, da pol, ko pogledamo, v katerem obdobju so recimo imeli okrevanje in kakšne kemoterapije in tako, da je bilo obdobje, ki se tudi v karti kaže, ali je bil sadesati, ali je bilo neko težko obdobje, ki je hotelo telo se odpočiti. To je zanimivo. In normalno, zdaj tudi Jyotish pravi, če imamo mi dobro moč volje, bomo vsako bolezen premagali. Če se pa ti vdaš, vprašanje pol, koliko bo. Tako da bi mogli, jaz mislim, da kaj mi se tu zavemo, da bomo se borili, potem je bolezen že premagana. Aha. To je spet tisto, čemer posvečamo pozornost raste in da z našimi mislimi kreiramo usodo. Tako da mi avtomatsko, že ko pomislimo, boril se bom, že daš informacijo tudi v možganjem in telesu, ni šans, ne bom pustil, da bi se kaj zgodilo. In pol normalno, da gre naprej na boljše. Sem imela kakšen primer tudi stašen? Ja, sem imela eno mlado punco, ki je preživela raka. Zdaj ne vem točno, ki ga je imela, ampak tudi sama je prišla do tega spoznanja, da je preveč delala. Čeprav je mlada, ampak je že vseeno imela dve službi, pa faks, pa potem družino si je želela ustvariti. Vse stvari v glavnem preveč nakopičene. V obdobju, ko ni bilo zanjo tu, ne? V obdobju mislim pa, da je imela ketu, tu je južni vozu, ki pa ne želi, da je vse tako nakopičeno. Rajš debel počasi, z glavo in potem ona tudi pol sama reka, da misli, da se je res ta rak zgodil, zato da se je ustavila in da ni šla v to in vezo in da ni imela otroke, ki še ni bila pripravljena.
Ganeša drži tudi, kaj je to, meč, sekira? Ja, sekira ima v desni roki. Ponazarja sekanje, da mi presekamo stvari za nazaj. K včasih, če želimo iti življenju naprej, moramo zaprti ena vrata za nazaj. In ta sekira, on predstavlja, nas uči tudi, da je dobro pustiti za sabo. Ne, da se oklepamo stalno enih in istih vzorcev, enih in istih idej, ampak pusti in pejdi naprej. Jaz tu vidim dosti, mi imamo, sploh naša družba, problem z denarjem. Vsi se tako ga držimo, ne? Pa mora biti na banki toliko, pa mora biti toliko. Ampak tu ni neka energija, ko teče v obe smeri, tu je energija, ko stoji. In tu pol ni, oni ljudje, ki hočejo imeti ne vem koliko na banki, pod vsako silo in če ne morejo spati, tu ni, ne morejo oni reči, jaz sem pa zdaj svoboden, ka ni. Ka če ne bi rekel, me ne briga in bo, kakor bo. To je taka stvar in Ganeš nas le uči, da pridemo do spoznanja, da ne rabimo imeti toliko na banki, če želimo biti srečni. Prav nič, ne? Ja. Enkrat si mi govorila za en primer ene punce, ki je imela kar neko zakodirano varianto, ne, da je na vsake tuk cajta zgubila službo ali kako. Ja, tu je tudi zanimivo. Vsako leto ali je bila višek, ali so zaprli službo, ali so prenavljali, ali so rekli, da niso več potrebovali, je porodniško zamenjala. To je bilo zanimivo. Vse službe so bile v komercijali, tajniška dela, ampak ona, ki je prišla k meni, jaz sem takoj v karti videla, da bi lahko napisala kaj, da bi lahko, da je bolj kreativna, bolj stvarjalna, ne samo za tajniška dela. Ko je bila pa majhna, je imela pa eno težko izkušnjo, eno težko nesrečo je preživela in tiskrat je rabila kar par let, da je lahko potem okrevala in sem mi rekla, zakaj pa ne bi napisala ti recimo kakšnega priročnika, kako ti je bilo v tistem času, ko je imela menda 13 let, je bila res majhna. Kako je preživela, kdo ji je pomagal, če je šla, mislim, tudi psihologu je mogla hoditi, da tudi pove, da ni tu nič tak bav, če greš ti psihologu. In potem je rekla, ma veš, sej nekaj imam že napisano. A res? Ja, in pa se rekla, zakaj pa tu ne objavaš, ja, kdo bi pa tu bral? Ja. Očitno, če vidiš, da neka stvar se ti dogaja stalno in da ne greš pravo smer, ti življenje hoče sporočiti, ej, nehi že enkrat, pejdi na pravo smer. In potem je rekla, sej, imaš prav, bom pa jaz zdaj tu dokončala in objavila, da bi pomagala drugim. V karti se je pa videlo, da ima predispozicijo tudi v službi, da rada pomaga. In tista tajniška dela je bilo njej premalo in ni bila srečna, ni bila zadovoljna, ker ni mogla s tem pomagati nekomu. Wow, zanimivo. Ja. Ganeša ima neko, kaj je to, sadje, kaj je to, neka posoda? Prasad je hrana namenjena božanstvu. Skleda polna hrane ponazarja darovanje in deljenje. Tako kot tudi džotiš pomeni svetloba, tudi ta skleda polna sadja ponazarja, da nismo nikoli lačni. Oni so to sadje uporabljali, kadar so molili, kadar so imeli kakšne posebne obrede in Ganeš nam hoče povedati, da je dobro, da tudi mi delimo tu z drugimi. Vse, kar imamo, da ne držimo samo zase, ampak tudi podelimo drugim. Kakor ta punca, ki mora začeti deliti svoje talente, ne? Točno tu. In tu tudi ponazarja preventivne tehnike, ker v džotišu imamo tudi cel kup preventivnih tehnik, ki nam pomagajo, da recimo, če imamo neko stvar slabo v karti postavljeno, s preventivnimi tehnikami, potem lahko tu popravimo. Tako da v tem smislu. Wow, zanimivo. Ja. Kaj še takega drži? Ker to je cel kup tenih stvari. Ja, velik trebuh ima, ne, ogromen trebuh. Da moramo vsi jesti in biti zadovoljeni. To? Ne, ampak da moramo po hrani si vzeti čas, da se hrana lepo presnavlja. Mi pa kaj naredimo? Pojemo na hitro, sploh ne vemo, kaj pojemo in že tečemo drugam. To je res. Cajc je pa res, ne, ja, treba vzeti. Mislim, da zdaj sem čisto vse, a ja, zlomen, če si opazila, ima en okelcev, enega ima pa zlomljenega. A res? Tu ponazarja žrtvovanje. Ta Ganeš je zgubil ta okel v vojskovanju, ki je varoval svojega očeta, Šivo. In to pomeni, da se moraš ti v življenju tudi žrtvovati, zato da greš lahko pol naprej. Ampak to ljudem kar paše, ne, to žrtvovanje. Se mi zdi, da počasih
pretiravamo v tem. Ja, itak, ne, da se pretirava vsaki stvari. Pomembno je, da ohranimo ravnovesje, kaj ja, ne da? Ja, točno tu. Odlično. Toliko različnih primerov dejansko in predvsem to se mi zdi najbolj pomembno, koliko se ti ljudje odprejo in res, kaj da bi neko inventuro naredila ali kaj s tabo, ne? Ja, sej, imela sem tudi primere, ko se ljudje ne odprejo, ne, recimo. Jaz ne maram siliti v nobenega preveč. Vse, kar več, ko mi bodo povedali, lažje jim bom pomagala. Ker tu ni nobeno napovedovanje, da bom me zdaj videla, ne, zdaj se je pa tu zgodilo, pa tu zgodilo, ker tu mi ne moramo napovedati. So predispozicije, kaj se pa pol dejansko zgodi, ne vem, če je nekdo imel neko stvar v življenju težko, če mi ne pove, jaz ne moram vedeti. Zanimivi so ti primeri, ampak starejši tudi mlajši hodijo, recimo, se mi zdi, da sej mlajši, ki si boš, da prej, ne, da prideš. Sigurno. To je kot res nek kompas za naprej, svetloba za naprej, ki ti pove, katero pot iti, ali levo ali desno. Spet ne bom jaz povedala, ali iti v službo A ali službo B. S tem, ko pa opišem, kaj je dano osebi, kaj more paziti, kakšna služba je bolj namenjena, potem oseba sama ve, ali bo šla na točko A ali točko B. Videla sem pri tebi en kup zanimivih stvari se dogaja, lepo imaš tudi bojde, da tak prostor urejen se ljudje pohvalijo, da je že energijsko tam prostor tudi ustrezen, pa vse te vaje, pa to dejansko vse ne, paše zraven. Ja, vse. Jaz imam posebne kristale v prostoru, ki so namenjeni prav zaradi tega, da ko človek pride k meni, že prostor naredi, da gre negativa iz njega ven. On ne rabi nič narediti. Stranke mi povejo, da oni dan, ko grejo od mene stran, spijo ko angelček. Recimo, tu je ena taka stvar. Ali pa lahko reče, da jih je zvečer kakšen mraz tresel, ko gre negativa ven. Tako, v glavnem, prijeten občutek. Jaz sem zdaj tu, enih 5 let je bil moj projekt, ko sem sanjala, da mi bo to uspelo in se mi je uspelo. Odlično, iskrene čestitke. Hvala. Tina Orel danes v naši družbi, opa. In ja, absolutno je to nekaj, kar je zanimivega in če vas zanima še kaj več, vas absolutno vabimo k tem, da raziskujete še kaj več. Tina Orel je bila v 4. sezoni oddaje Klepet ob kavi velikokrat v naši družbi in preverite torej še ostale pogovore, marsikaj zanimivega boste lahko zasledili na klepetobkavi.si, kliknete glej oddajo, napišete Tina Orel in najdete vse tisto, kar želite vedeti. Oziroma, če si pogledamo neko tradicionalno slovensko gostilno iz 90-ih let, ki še vedno obratuje, ja. Oni potrebujejo 3 do 4 zmrzovalne skrinje, da imajo nek zelo podoben meni. Ne? Ja.